Tudi ko se posvetimo hrani, okužili svoje, znanstveno je namreč dokazano, da če se ob pripravi in uživanju obroka posvetimo, to blagodejno vpliva na prebavo. In v oddaji Štartaj Slovenija je Davor Podbevšek predstavil svojo aromatizirano in na pogled privlačno sol. Kaj mislite, se je zgodilo, kaj je dobil kot uspešna zgodba takšno popularnost? Davor Podbevšek mi je na kos kruha namazal sirni namaz, mandarinino marmelado in čez posul barba sol. Te kulinarične izkušnje se ne da opisati z besedami, zato si bom pomagal s pesmijo in pantomimikom. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. Odličen za kremne juhice in rdeče meso. Ta tle pa je itak dimljena, paše pa res na vse. A ja, kokice, pomfri. Veš, take stvari, ki v bistvu porabiš vedno sol navadno, ja, ko pa probaš to, se ti pa odpre nov planet. Predvsem so se Davorju Podbevšku odprla vrata v slovenske kuhinje. In ta zvinem, da poln okus tak v ustih, tako da super zadeva. Pripravi kilograma aromatizirane barba soli posveti 25 minut. Masovna proizvodnja odpade. Okus in kakovost lahko nadziram le, če delam korak za korakom, pravi. Zato je tudi na dan promocije v Intersparu sol pripravljal do 2 ponoči. Kakšen je tempo, odkar je bila oddaja v etru oziroma odkar se je vse skupaj začelo? Tempo je definitivno krat 10. V bistvu je tako kot en tašen maraton, ki ne konča maj. Šprintaš je maraton. Tri vrste soli v ustih sprožijo eksplozijo okusov. Če prevedemo v primorščino... Je, ne, petarda? Da ne bo začel govoriti, stari. Sol za primorca je kot morje za ribe. Najbolj okusne ideje se porodijo, ko to najmanj pričakuješ. Ker sta Davor in Sara imela prazni hladilnik, sta zmešala sol za začimbami in navdušena sta zasvojila še prijatelje in družino. Preskok na šparovo poličko je, kot bi dejal Davor, petarda. Ta polička pa pomeni dobesedno kruh zame za mojo družino. In ravno ta prilika, upam, da bo meni pripomogla to, da bom malo več časa z mojo družino. Malo moramo stisniti zobe za nek boljši jutri. Ne vem, če bo to ta jutri boljši zame. Tam to pa jaz ga delam za otroke. Trdo delo in življenjska šola sta se obrestovala. Simpatičnemu in zgovornemu primorcu kupci jejo iz rok. Kako od zada je pršla, ki je tako strah. Prite, gospa, ne bomo grizli. Največ lahko posolimo. Ja, dobro se je spomnil, ne? Upam, da mu bo zalaufale. Hvala tebi, čau Kokola, čau. Sol je pripravljena z ljubeznijo do kakovostnih sestavin, prodajalno v Kopru pa je postala njegov drugi dom. Jaz bom rekel tako, jaz se zelo rad sam sebe spodbujam. In na glas, kdaj kaj povem, kdaj zaplešem, kdaj kaj zapojem. Ma to so oni na sveti v smislu bodi dober, ostani ti. Rezultat? Ljudje v vrsti čakajo, da bi poizkusili in kupili barba sol. No, to se zgodi, ko življenje in posel začiniš.